tempo che ti dice Catarina pravi, ritem je dvočetrtinski, lahko ga igramo tako, kot sem ga zdaj zaigral, se pravi en, dva skos na dol, ali pa spet tista druga opcija, ki je dol, gor, cel, gor, dol, gor, cel, gor. Imamo dva kroga različnih akordov, ki se potem ponavljata. Prvi je ta, kjer je inštrumental. Tukaj imamo D, G, A, D. To se dvakrat ponovijo te akordi, potem pa se začne petje. Ko pa je petje, imamo pa D, E-mol, A-dur in D. In spet D, E-mol, A-dur, D. Zdaj grem pa še s tem drugim ritmom, najprej inštrumental.